Dobro večer, vsem hvala za obisk, res smo se lahko videli v takem velikem številu. Pozdravljam našega današnjega večernega gosta, Gorana Vojnoviča. Goran, dobrodošel v Kranj, deželo pridnih, varčnih ljudi in Branka Grimsa. Res se imate s čem za pohvaliti. Kar je res, je res. Goran Vojnović, pisatelj, režiser, scenarist, dramatik, kolumnist, novinar. To sem prepisal iz Wikipedije, sam sem pa dodal in družbeno odgovoren in angažiran intelektualc. Prejel 3 zaporedne Kresnikove nagrade, torej zaporedno vsako leto, in sicer za romane Čefurje Raus, Jugoslavija moja dežela in Figa. Za Čefurje je prejel tudi nagrado Prešernovega sklada. Režiral 2 celovečerna filma, Čefurje Raus in Piran Pirano, ter 4 kratkometražne in napisal scenarij za kratki film Srečno pot Nedim. Piše kolumne v Ljubljanskem dnevniku, izdal je zbirko kolumen Ko Jimmy Choo, Sreča Fidela Castra. Med drugim se pa ponaša tudi s policijsko ovadbo zaradi knjige zaradi izjav tvojega fiktivnega junaka. A se policaj navejo, da je to izmišljena zgodba? No, zdaj vejo. Kako je to zgledal? Ja, to je bilo v bistvu res zabavno. Ne? Zdaj, ko gledam, to je zdaj leta, mislim, da 2008 ali 2009, recimo, da je to skoraj zdaj bo že počasi 10-letnica v praznovanju tega dogodka in takrat se spomen bilo zelo stresno. Zdaj, ko gledaš nazaj, je v bistvu predvsej zabavna zgodbica, ne? Kako se meni na pragu pojavi en gospod zelo prijazen, še tako rekel, da ne bo noc stopal, ker ima malo krečevle, ker zuni dežuje in da mi bo kar tukaj na pragu uročil tole, ta poziv na zaslišanje. In potem sem šel, to nekje v BTC, je to nek oddelek za gospodarski kriminal, to tja pašemo, mi. Pač moji fiktivni liki pašejo pod gospodarski kriminal, mislim, če bi, zato je logično, da pač pri nas ni toliko gospodarstvenikov zaprtih, ker pač te se bolj ukvarja s fiktivnimi liki. No, tam sta bila ta isti gospod prijazni, pa še en, ki je bil skoraj toliko prijazen, ne, in sta pač sedela z računalnikom in jaz sem jim razložil teorijo v bistvu romana, ne, da vsak roman je fiktivno delo, vse je izmišljeno. Potem sta mi dala enega največjih komplimentov, namreč jaz nikoli v življenju nisem bil na policiji, ko areteran, in sem vse to nekako, to prigodo, ki je njih zmotila, ne, sem pisal nekje, tako sem si kakor sem zdaj to predstavil, ne, da se tako dogaja. Ne. In sem rekla, da to je tako prepričljivo, da sta bila prepričana, da imam jaz svoj dosje in da je to čista autobiografija in da sta bila presenečena, da niste najdla mojega dosjeja tam v svojih arhivih. Ne. To je pohvala. To se mi je zdelo v bistvu čisto bok vsem drugim nagradam, ki jih je ta roman dobil, da sem res, ker ona da sta čisto iskrena sta bila v tem. Ne. Tako da sta pol nekako to not unesla v te svoje arhive, tudi to definicijo romana, ne. In smo se razšli, ne, in hvala Bogu, pač naslednji dan je bilo že vsega v bistvu konc, ker do takrat so me klicali razni ljudje, ponudili neko podporo, odvetnike, ne vem kaj vse, na srečo v bistvu to se končali. To je takrat na notranje ministrico ustavila in v bistvu pol eden trudku se je meni, mislim, če bi bil ljubitelj teorij zarote, ne, bi rekel, da je vse to beletrina in Mitja Čander, ne, ki je tak znam šahist, vse to organiziral, da bi prodal kakšen izvod knjige več, ne. Tako da, ampak, ne vem, jaz mislim, da še ne to ta razlaga, da so bili dejansko neki policisti užaljeni, so pritiskali na takratnega vršilca dolžnosti policije, da je to treba preganjati, kazensko ovadati in tako, da je on nekako verjetno bil dolžen komu uslugo, pa je rekel, ma naj vam bo, evo. Tako da je ena velika zmena, bi se rekel. Ampak to ni bil sam informativen pogovor, to je bila prav ovadba, ne?
Ja, to je bila ovadba, ne, kanonska ovadba, ki potem sodišče, svega ni prišla nekaj do sodišča. Ne, skratka. Je pa, pa res, v enem trenutku sem se tako menil vse to hecen, dokler nisem videl, pač tisti moj dosje, tudi tako imel dizajnirane črke, tebi bo zelo všeč. Ne, mislim, to ni tako se ne piše gore, ne, to so bili prav izbrani fonti, ne, kakvi debeli. In pol ovadba vlaga VD direktorja policije, ne, smislu, dobro, to je nek policaj tam, ki ima malo več časa doma, pa je malo bravo, pa mislim, ampak tako, ko vidiš, čaki direktor policije mene pregano, ne, ti te malo tako si zamisliš, ne, mislim, predvsem se zamisliš v smislu, koliko dolgo bom jaz še na naslovnicah časopisov, mislim, ne želiš si da nas nama pojavljati na naslovnicah časopisov, ne, stresno, ne, ampak hvala Bogu se to dosti hitro končali, kar je pa še potem posebej zabavno, je pa kako ta zgodba potem živi naprej, ne, mislim, tu nekako verjetno v Sloveniji vseeno toliko ljudi se spomni, kaj se dogaja, težko prodajaš neke, neke buče, rečemo čisto preprosto. Ne. Medtem, ko zunaj, ne, ko izhajajo moji romani, ne, vsak PR oddelek, vsake založbe, če je le to velika založba, da ta PR oddelek ima, ne, pograbi to zgodbo in potem shodamo krog po svetu in enkrat je zaradi mene vstopil minister. Enkrat se je zamajala vlada, enkrat sem bil zapolnil, ne, ker oni zdaj se vejo, kaj, kaj pa vejo Švedi zdaj, kaj se v resnici dogajalo, da je pač rabijo zgodbo, ne. In oni poberejo, ok, policija, če furi rao zgodbo Vojnović in se stavijo iz tega svojo zgodbo. Tako da jaz potem vsakeč, no in zaradi vas se bil končali ste v zaporu, mislim, tako, mislim, vsakeč se moram nekako izmotavati, mislim, ne vem, ali ne potrdim, da je to zgodbo pa razlagam naprej, ne. Pa si, pa nekako tvegam, da izpadem bebec, ne, če me bo kdo razkrinkal, ne, ali pa spet na dolgo in široko razlagam, da ni bilo čist ko, ne, da niso glih odstopali ministri, da niso padale vlade, da nisem prišel do zapora. Ne. Ampak dejansko pač je to res, da nagrajene knjige, ne, mislim, slovenske že v Gracu ali pa v Trstu nikogar ne zanima, ne, policijsko preganjanje knjige, na to je pa že druga zgodba, to pa že postane interesantno. Tako da... Tukaj se zaprbil, ja, mislim. Ja, ker polsko je ta knjiga bila prevajana, ne, na Hrvaško, Bosno, vse so že vsi slišali, ne, neki so že vedeli, ne, neki interese že obstaja. Tako da, to pa je pol informacija, ne. No, prej, ko sem vse te nagrade naštel, to se ti je dogajalo do zgodaj že, ne, si to pokasiral, koliko si bil, 25, 26, ko je šel? Čefori knjiga. Ja, mislim, 27-28. Ja, no, ja, pa kup teh nagrad, si se kar znajdel v takmo vrteljaku, ne. In torej, tri zaporedni kreslikove nagrade si izenačil, če se športno izrazim rezultatov od Andreja Skubica pa Draga Jančarja, ne. Torej, si en najbolj perspektivnih, vidnih in največjih slovenskih pisateljev. Kako se počutiš kot tak? Pa, jaz se, ne vem, če se počutim kot kakšen velik pisatelj, ne, mislim, mislim, počaščen si, ko dobiš te, vse te nagrade, kakorkoli, mislim, nekak s časom dojameš, da v bistvu ne igrajo neke bistvene vloge, ne, mislim, mogoče ta prva seja je prelomna za me, ker mi je marsikaj odprla, vsaka nova pomeni na nek način men mogoče več, ne, ker me nekak potrjuje o tem, da prva ni bila naključna, ne, v nekem objektivnem smislu pa vedno manj, ne, ne prinesem, ne, mislim, nek ne odpira, to niso zdaj take nagrade, ki bi ti odpirale, ne vem, neka vrata v tujino, ki, da bi mi zdaj zaradi tega, ker sem bil kresnika, to, kar naenkrat bi tamle laufali novinari New York Times ali pa Guardiana za mano, pa me prosili za intervju, ne, to ni ta zgodba, ne, mislim, še vedno ne moram živeti od pisanja, ne. Tako da, mislim, je pa vse to nekak, seveda, kljub temu, da napišeš za te nagrade, seveda pač vsak rab neko potrditev, karkoli delaš, ne, seveda rabeš neko potrditev, rabeš to, da bralci spremajo to, da radi berejo to, kar si napisal, in da v bistvu tudi kritiki na nek način, da dobiš en feedback, ne, da v bistvu ne gre to v nič, ne, in v bistvu te nagrade vseeno, saj se mi zdi, da tudi prinese en nov krog bralcev. In to se mi zdi na konc, da je v bistvu najbolj bistveno. No?
je pa res, da pač, se pravim, več nagrad, ko je, nekako bolj ravnodušen postaješ. Ne? Jaz moram reči, da pač, še vedno sem se po mojem najbolj življenju razveselil kot tistih nagrad, ki sem jih dobil za študentske filme. Ne? Ker so bile prve nagrade, ki jih človek v življenju dobi. To, čeprav, mislim, tista res prva Rekar nagrada, mislim, da je bila v Rekam festivalu v Mehiki, tako, mislim, ki je prišla, tako en mail je prišel, sploh nisem vedel, da ker je to šola poširila na festivale, da sploh nisem vedel, da, to, da tam film se predvaja in to je bilo meni wow. Ne? In tega občutka ne moreš nikoli pripraviti. Že to vse racionaliziraš, postavljaš v nek kontekst, že ti je jasno. Mislim, ker prvič še verjameš, ne mu, zdaj sem pa jaz že naslednji korak je Oscar. Ne? Da to si še toliko si blad, ne, pa naivan, ne, da misliš, da to res zdaj ne, totalen preboj, ne, da zdaj bo to objavil, če se pisaš ti na enkrat velika zvezda. Ne. Starejši kot si, vedno to bolj racionaliziraš, pri vseh stvarih je tako. Ne. In pri nagradah isto, vedno bolj nekako veš, kaj to pomeni in to pospraviš v nek predal, aha, v redu, fajn, danes, fajn, ne, danes bomo šli na eno kosilo, smo imeli fajn, par ljudi ti čestita, čas, presenečen si, da te kdo iz srca čestita, si mislil, da te ne mara, pa vidiš, da si moči simpatičen. Ne, take drobne stvari se zgodi, ampak pa to hitro nekako pospraviš in rečeš, vedel, gremo naprej, življenje teče dalje. Ne. Se mi zdi, da to nekak je more bitno, da se pač, da če bi jaz vsako to nagrado doživljal kot tisto prvo, ne, da ne vem, če bi bil danes normalen. No. Kot bralcu se mi zdi, da svojimi romani odraščaš. Ne? Če bil, če Furi, če si opisoval odraščanje, ne, mi bil najbolj precej autobiografskih momentov, pol je Jugoslavija, moja država, že opisuješ vojno, posledice, že ima bolj, ne ima bolj, ampak krepko resne stvari. Ne? Figa je pa že praktično zrejo velik roman, ne, ki se ukvarja z družinami, z več generacij, strukturno je tudi bolj zahteven, z mešanimi zakoni. Torej, pri vsakem romanu si šel stopničko više, če se to izrazim, pa nisi se držal formule. Ne, se pravi, če Furi so plazen uspel zaradi tega slengovskega, zelo alternativnega pristopa, ne, ki si upisal praktično en svet, ki ga na ta način še ni noben opisal ali pa ne tako dobro, ne? Ampak se ni se držal formule in se pri vsakom romanu, novemu romanu praktičen razočaral to svoje osnovno občinstvo in šel na nova področja in nove nivoje. Pa ja, mislim, verjetno bi mogel živeti v neki drugi državi, v nekem drugem svetu, da bi me lahko motiviral, da napišem, ne, če Fury House 2, 3, ne, mislim. Tu jaz moram reči, da nekega razloga, zakaj bi pisal še en roman o Čefurih po Fužinah, ne, nisem videl. Ne. Mislim, ne da bi mi čist zmanjkal zgodb, ampak nekak je tist, kar je mogel iti ven iz mene, šlo ven. Ne. Druga stvar pa je, da sem takrat nekak to, v bistvu, niti nisem resno sam sebe dojemal kot pisatelj. Pač to sem napisal, ne, tako sem jaz del, da s tem jezikom bi nekaj lahko povedal. Ne. Da bi lahko nekje iz tega nekaj nastal, ne, da kar bi bilo duhovito, kar bi bilo iskreno, kar bi neko vse malo drugačno resnico tega sveta nekak dal ljudem. Ne. Potem pa se jaz leti, pač ne sam, da pač hodeš okrog, govoriš o literaturi, pač jaz sem že prej bral, ne, ampak potem se okay, zdaj sem padel v ta literarni svet, začneš veliko bolj resno razmišljati o literaturi, ne, in začneš razmišljati, kaj vse je še tam, v bistvu šele takrat nekje potem, ko je moja knjiga išla, sem jaz v bistvu šele začel razmišljati, v bistvu, kaj jaz kot pisatelj nekje bi lahko, ne vem, še povedal, ne. Moram reči, da mogoče tudi ta Jugoslavija v bistvu še ni čisto odraz tega, ker se mi zdi tudi, da je to bila ena tema, ki sem jo tudi nekako mogel dati ven in je bila v bistvu ta potreba, da govorim o tej temi, močnejša od tega, da bi jaz razmišljal zdaj, kakšne vrste literaturo bi jaz ustvarjal. Ne? Da v bistvu šele zdaj nekako pri figi, pa zdaj recimo, ko razmišljam, ne, o nekih, kaj bi še napisal, ne, da se čutim bolj kot literata. Ne?
da nekako postajam, ali pa sem zdaj nekje postavnik, recimo temu pisatelj, ne? Ja, se strinjam, to je zrelo literarno delo. Ja, mislim, bolj, da me mogoče ta, te teme niso več edino, kar me zanima, ne? Ker pač sem te dve velike teme, mislim, odraščena Fužina, ki je življenje nekaj čefurja, ne? V nekem nečefurskem okolju, ne? Med nečefuri, ne? In pa sveja vojna in razpada države in razpada družina in vse to, to kar mene mogoče kot človeka najbolj zaznamovalo, ne. To sem nekako spravil iz sebe, ne da bi o teh temah nekaj govoriti, ker najbolj še bo nikoli, ampak dejansko lahko zdaj te teme ostanejo nekje v zadju in se jaz nekako na čisto drug način poigram z njimi. Ne rabim več povedati vedno vsega, ne. Sem tisto, kar sem res čutil, da moram povedati, sem povedal, ne. In tu skrati pa seveda tudi, ko človek odraščaš, ne, pač jaz sem verjetno danes precej drugačen človek, kot sem bil takrat, ko sem se usedel napisati Čefurje. Mislim, takrat sem, če neš drugega, še vedno sem živel pri starših na Fužinah, v nekem, kaj pa vem, v neki luknji, brez neke resne perspektive, imel sem sicer diplomo AGRFT-ja v žepu, ki pa takrat ni veliko obljubljala, ne. Nisem vedel, mi bo kdaj uspel snimati filme, mislim, to je glede na to, kakšno življenje živim danes, popolnoma drugačna situacija. In v meni se je pač nekih 10 let zgodilo nek, mislim, popredno do... Ne bi rekel, da sem se kot človek spremenil, po moje se nisem, ampak dost stvari sem premislil, ne, dost stvari se mi je v življenju okrog mene spremenil, dost stvari se je zgodil, ne. Enostavno, ja, verjetno sem odrastel, tudi sem bolj zrel, kot sem bil takrat, pa što takrat so eni govorili, da sem kar zrel, ampak verjetno so mi malo zadajali. Tako da, to se mi zdi, da nekako se mora čutiti v vseh teh mojih romanih in verjetno se bo tudi v naslednjih, ne, se življenje se res konstantno spreminja, čeprav v osnovi ostaje enako. Andrej Bla... ne, mi grede, kar si omenil starša, kako je pa staršom bil všeč ta Čefurje? Pa fajn, čeprav moram reči, da na začetku, ko je šele knjiga bila napisana, sta se blazno bala nekih reakcij, ne, mislim, kaj je zdaj s to provokativno knjigo, kaj če bo, mislim, ta zaščitniški moment, mislim, da je nastopil, ne, da sta ravno kar dost časa, sta videla vse te pozitivne reakcije, ne, ker to si... Vse si noben ni mogel čist misliti, ne, se prva naklada tega romana je bilo 800 knjig, ne, mislim, tudi študentska založba vsemi svojimi do takratnimi izkušnjami ni imela veliko upanja, da bo to zdaj nek tak hit, ne, mislim, od 800 do 18 tisoč tam v tej razliki nekje se skriva njihovo presenečenje, ne. To in prvostačilo tudi, ne, kaj zdaj, ne, nekaj naenkrat, zdaj tvoj otrok ne stopil v ta prostor, ki je tak in tak, ne, in verjetno ta zaščitniški moment, ne, mislim, kaj če bojo zdaj vsi planili po njem, ne, kaj, mislim, ne veš, ne, mislim. Ali treba se to izpostavljati? Ja, verjetno tudi to, ne, mislim, zakaj, mislim, vas moraš glih biti ti tak, ki bo zdaj tamle vsem vse povedal, ne, in pol pa verjetno, da pol, ko so pa, v bistvu, ne, ko so v bistvu vse nas presenetili, v bistvu ta množica enih pozitivnih reakciji k te obe nagradi, mislim, vse, kar se dogaja, ne, se je pol to, ta strah opustil, ne, in pol, ne, mislim, da ima kar všeč, tako da, zdaj moram že tako malo skrivati, da kam grem, ker grhota za mano je, ne, ko se teh nagradi učeli, na srečo danes nisem imela časa, ne. Andrej Blatnik je pred leti rekel, da so o neslovencih, čefurjih, južnjakih, priseljenci, kakorkoli že imenujemo, pisali le Slovenci, naprimer Andrej Skubic, Fužinski blues, Vinko Möderndorfer nekaj. In je rekel, da čaka, da se bo pojavil nekdo, glas, nek nov, ki bo te neslovence, južnjake popisal z druge strani, to je, da bo prišel iz njihovih vrst, ne? Da ne bo zdaj slovenski, interpretira njihov način življenja, govor, kar ko že, ampak nekdo iz njihovih vrst, ki bo to artikuliral, ne.
iz lastne osebne izkušnje, ne? In izpostavil se, da si ti ta glas, ne? Pa jaz sem pa eden od, ne, sej, mislim, da za mano je, ali pa tudi kakšen pred mano, ne, za mano pa sploh se mi zdi, da se še nekih glasov pojavlja. Sej, logično je, vredno, sploh druga, tretja generacija, sem cel druga generacija teh pred tako imenovanih priseljencem, ne, da je to bolj logično, ne, da med njimi več ljudi, pa če si ti rojen tukaj in rasteš in ta tvoja izkušnja vse vezana izključno na ta prostor, pol je prej logično, da boš pač tudi pisal o tem prostoru. Ne. Prva generacija dostkrat piše v bistvu o prostoru, iz katerega so prišli, ali o tej izkušnji prihoda. Ne. Tako da z drugo, tretjo generacijo, eventualno, mislim, pač je logično, da tudi pridejo pisatelji. Ne. In to je bilo nekako logično, ne, da bo prišlo. Predvsem pa literatura vedno malo zamuja. Ne. Sej, konc koncev šele zdaj dobivamo neke knjige pa filme o izbrisu, ne, mislim, pa je to že kar leta nazaj, še vedno nimamo nekih velikih delov o osamosvojitveni vojni, mislim, pa tako vsake to nekdo malo pojamlja, da kaj pa taka velika tema, zakaj na mene obdela, ne. Pač literatura malo zaostaja, nima neke potrebe, da je bila tako aktualistična, sploh ne v Sloveniji, ne, ne možeš glih zdaj, razen če pišeš o Melaniji Trump, glih zajahat nekaj popularnosti, ne, in si nekako zagotoviti egzistenco za nadaljnih 30-40 let, ne, tako. Tako da nek, mislim, pač enostavno pripraviti svoj čas, ne, in, tako da, meni je takrat, jaz tudi nisem razmišljal toliko o tem, ne, meni, mislim, zakaj sem, kako sem spračal od teh čepurja, da bi to pisal, da bi pisal v bistvu vlastne življenje, pač ja, ne, sem na fakulteti matro neke stvari razvijal in sem enem trenutku delal, da pač hočem pisati o stvarih, ki jih ne poznam dovolj, ne. In do tega pa sveja nisem veš, tvarit sem bil verjetno premlad, da bi lahko, ne vem, se tako uživljal v neke meni manj znane situacije, ne. To potem z leti, ki je vedno lažje, se mi zdi, tudi kot pisatelju, nekje se postavljati v nek kožo drugih ljudi, ne. Takrat se mi je pa zdelo, da po enem trenutku zdelo, da moram pisati o nekem svoji izkušnji, ne, nečemu, kar mi je blizu, ne, o svetu, ki mi je blizu, o prostorih, ki so mi blizu, o ljudeh, ki so mi blizu, ne, mislim, o vsem, o nekem mojem svetu, ne, in potem je takrat so bila blazno, takrat že pri nas popularne te knjige, ne vem, Hanifa Kurešija, Zadie Smith, pač knjige teh angleških, recimo, Čefurjev, ne, tudi takrat že prihajali, ne vem, neke informacije o knjigah v nemščini, o tem njihovem, Kanak, mislim, da se je Kanak Špraha, ne, ki je pač o jeziku nemških Turkov, ne, teh zanimivih eksperimentih in verjetno tudi za to nekje ideja, ne, pač vse je res, zakaj pa pri nas noben ne napiše, ne, kaj tazga, ne, in preko v bistvu tega jezika jaz v bistvu se je spršil do tega, da sploh začnem pisati o tem, ne. Nekje si izjavil, da pri Čefurjih, da si dolgo iskal jezik, da obliko, način, na katerega bi to zgodbo povedal, ne, da nekaj časa je trajal, potem pa, ko je junak Marko Đorđič dobil svoj glas, svoj jezik, ne, da ti je steklo in si knjigo napisal tako rekoč na mah. Pa ja, jaz sem imel neko scenarij, bolj osnova scenarija, recimo nek idejni osnutek, recimo neke zgodbe, ne, ampak in potem sem več videl s tistim težko, da bom kam prilezel, ne, mislim, da bi zdaj kaj iz tega v filmskem smislu naredil, ne, malo sem bil sumničal glede tega, da mi bo dal zdaj velike enega denarja, da mi tam na Fužinah snemal z nekimi čefuri, ne. In enostavno sem spor, ampak kolikor sem kolik pomislil na roman, ne, sem mislil prvi stavek, Marko Žorič je živel na Fužinah. Vsak 18 let svojega življenja, to sem zdaj, prej se nisem počutil, ker nisem pač takrat nič tazga pisal, ne, mislim, literatura, sem pisal neke filmske kritike pa take neke stvari, se ne morem jaz pisati, mislim, izresni pisatelji vsem, mislim, oni res obladajo ta jezik, mislim, pišejo, ne more, mislim, ne moreš se kar vsest pa napisati romana, ne. Pač, to, če imaš neko originalno zgodbo, ne, mislim, ni, mislim, hočem, mislim, jaz takrat nisem sebe niti predstavljal, da bi sedel en mesec, da pa dva meseca v kosu in nekaj pisal, ne.
tekste, ki sem jih jaz pisal, sem napisal enemu dnevu ali pa dnevu pa pol, ajde, ne. Ti pet dan pišeš, pa drug dan še malo popraviš, pa je, ne. Tako da v tem smislu se mi je zdaj tako, kako zdaj, en mesec sedeti, mislim, tako nepojmljivo, ne. Pol en trenutku sem rekel, se ta jezik, ki smo se bi tak vedno pogovarjali, da je v bistvu škoda, da ta jezik ni nikjer zapisan, ne, da v bistvu vse, da v bistvu iz jezik izginjen, bo v bistvu čist izginil, oziroma se vsaj popolnoma spremenil, ne, ki se z vsako generacijo spreminja, ne, in bo izginil tudi vse te štosi, ne, ki so nastali iz teh napak v jeziku, mislim, vse ta neka, ta neko bogatstvo tega fužinska snega bo kar izginil, ne, in se mi je zdaj, pa vse, in potem sem zaslišal roman, potem sem slišal, kako Marko Đorđić pripoveduje svojo zgodbo, ne. In pol je bilo v bistvu res hiter, zato ker enostavno gotoviš, da imaš vse te zgodbe pohranjene nekje, ne. Ne sam svoje, ampak zgodbe iz šole, iz predbloka, od staršev, ki pa ne, mislim, ogromno, ne, tega, teh zgodbe po fužinah res ogromno kružina, ne, in ti imaš, smel, ne samo zgodbe, ne vem, z košarkarske igrišče, zgodbe iz zapora, zgodbe iz policije, zgodbe, kako so ljudje lovili ribe, pa so jih policaji lovili, pa kaj so vse z njimi počeli. Mislim, cel kup, cela paleta enih zgodbenih likov, enih čudakov, posebnežev, vsega Boga, ne. In v bistvu iz tistega kar naenkrat cel svet, ne, dobije svoj glas in to, kar je steklo. V bistvu je rabil sam neko formo, ne. En okvir. Torej, jezik se potlej hvala, samo pobrat ga je treba. Dobro rečeno, ja. Ko pišeš, a pišeš hitro, zamahov, z lahkoto, ali se trudiš, mučiš, popravljaš, vračaš kot Cankar? Ja, starejši, ko sem, bolj sem cankarjanski. Znači, pa več kave. Če zdaj bolj slovenski. Ja, mislim... Ti si skupno tisto čefurščino zdravo, lahko sem sam vrgo gore. Ja, ne, pa tudi, mislim, takrat sem bil res, mislim, nisem bil obremenjen, verjetno, ne, nisem tako razmišljal, kaj počne, jaz sem zadnji čekal, da je to tako, kar pri prevcu, ne, ko je dojel za pa gre, začel malo slab skakati, ne. Kaj, mislim, ni, mislim, jaz dejansko pri čefurjih nisem tako razmišljal, da mora biti to, ne vem kako, pa kako bo zdaj to, ali to mora biti perfektno v zgodbi, ne, no, ti je tako, kad bereš, pa kad se fila, ne, cel kup tudi napak, ne, tako. Tako res, mislim, pustimo to, da se uredniki niso upali, ali pa se jim ni dal kaj not preveč utikati, ne. Ampak dejansko, mislim, to je bil en izbruh, ne, mislim, to pač tako je moglo biti, kakor je bilo, ne. Pa že pri naslednjem roku razmišljaš, sploh pa zdaj, ne, v meni si toliko enih stvari prebral, videl, kaj ljudje delajo. Ne, ljudje ti govorijo, da si velik pisatelj, da je ti pa, mislim, da možeš pa kar nekaj napisati, ne. In isto dejansko rataš bolj, se mi zdi, mislim, se začneš bolj ukvarjati, pa... To je malo, z odraščanjem pride do bolj kompleksnega načina, ne. Pa jaz sem si pa želiš nekaj, mislim, te lahkotnosti, ne. Želiš si, da v bistvu steče, da mislim, jaz... Hvala Bogu, nekaj pisanje kolumen mi ohranja to lahkotnost, ne. Tukaj pa dejansko nekje še prav tako. Zelo, tukaj sem pa hiter, ne, mislim, moram biti zadnji čas, da sploh, ne, ampak sem se nekje streniral, da sem, da imam že v glavi in pa se vsedem in to res v enem šusu, ne. Koliko pišeš, enkrat na teden kolumno ali? Enkrat na teden, mislim. To je kar fizkultura. Ja, mislim, so bile eno leto, mislim, sem delal še za Hrvate zraven, ne, ti se bo sploh, mislim, zabavno, ne. Moram reči pa, da te ljudi delajo po 3-4 tekste na teden, teh pa res ne razumem, ti se pa res... Mislim, ne glede, koliko ti gre lahko, ampak je vse, možda neke 4 teme tedensko malo predštudirati, najti neko formo, vse pol, ko imaš ti formo, pa vse, pol gre, pa je to 1, 2, 3 napisan, ne, sam, da priješ do tega včasih porabeš, ne. Tako da čisto vsak dan tudi nisi v najboljši formi, ne, tako da to, mislim, je pa res, da pol z leti res to je vedno lažje, ne, vedno hitrejše si, en trening se vidi, ne, mislim. Naslova, Čefuri, Raus, pa Slovenija, Jugoslavija, moja država, sta dost provokativna, ne. To Čefuri, Raus, tebi nek grafit, mislim, da? Pa ja, to je grafit, mislim, še zmer bi se kje kaj še najdel, ne. V Ljubljano, ko? Pa ja, mislim. Ja. Izhaja pa iz tega, nasi, ne, Juden Raus. Ja. To je tako, kar huda, ne.
mislim. Ma ja, meni. Da, zdaj kot mlad si provokativa pa to, ampak ja. Mislim, meni pa če furi dajo sin Jugoslavija moja država, ja, ta čin sta ključa, kako brati ta dva romana, ne? Če furi dajo se v bistvu takoj nekje sugerira, da jezik tega romana ne gre ima čist dobesedno, ne? V bistvu, ja. In to je pač Marko Đorđić je vulgaran in je besen in preklinjen vse, ampak potem je nežen fant, ki bi rad lep svet, ne mislim. In malo več ljubezni in naklonjenosti, ne mislim. Najmanj pa si želi, da bi Čefurje preganjal iz Slovenije, ne mislim. Jugoslavija moja država je tudi spet neka ironija, ne mislim. Tu zelo bolj namerna provokacija, ne, meni pa izhaja iz neke mogoče spet ene zablode, ne. Da smo vsi mi uredniki in jaz malo, ko smo se pogovarjali o tem naslovu, ker smo kar nekaj časa iskali, ker imamo originalni naslov, delovni naslov, recimo je bil Kosovo, Republika, Istra, kontinent, ne. To je ta znamenit grafit, ki se je pol izkazali, da predvsem mlajša generacija, že moja, pa sploh pa mlajši pojma nimajo nekaj Kosovo, nekaj kontinent, nekaj republika, nič ne mi je jasen. Kaj, ne, nisem ne, ko sem bil v rajski urednici, povejo delovni naslov, rekla, super, to mi izdajmo vse. Mislim, sem bih Kosovo, republika, mislim, če sem kaj bolj piše v knjigi. So se že pokril. Ampak tukaj pa dejansko smo vsi sam tako pogledali, kaj pa je to, ne. Tako da smo bolj iskali, dejansko iskali nekaj provokativnega, ker sem vsem zdel, da ta tema nekaj razpada Jugoslavije v Sloveniji nobenega ne bo zanimala. Jaz, meni se zdaj pač, ker ni bila tako prisotna, mislim, to je bilo še prejem, so, ne vem, te Grims in kompanije odkrili Jugoslavijo kot neki zvir političnih točk, ne, mislim. To je bilo še takrat, ker res dejansko ni bila, se noben ni o tem pogovarjal, ne. Nekje moramo biti malo provokativni, ne, da bo ta tema koga pritegnila. Ne. In smo pol nekaj pač PR oddelke predlagal Balkan, ne, bolj zmislil, kako v tujini Balkan nekaj zmislil. Kjer obrkol besedo vzameš, pa daš ta pridevnik balkanski, že nekaj dobiš. Ali nek kafič v Leipzigu, ali ne vem, neko ploščo Gorana Bregovića, nekaj. Mislim, to je tako potrošen v bistvu izraz, ne. Ker je pomenil že vse in pač ne pomeni nič, ne, Balkan, Jugoslavija, pa mislim, da ravno v tistem času bila neka afera nekaj na Hrvaškem, ki z neko Jugoslavijo nekaj, bilo sem bil vsi na nogah, mislim, neko Jugoslavija pa še zmer malo zskeli, ne, mislim, malo nelagodja, ne, in se mi je zdel to taka fina, v bistvu, provokacija, sploh s tem sloganom, ne, sploh ta akcija Slovenija moja država, ki je taka neobdela, mislim, se pojavila tudi fino obdela, tudi ta akcija, v bistvu, enem filmu dokumentarno, ne, pač ta znamenita turistična akcija, ki je vabila Slovence v Slovenijo, ne. Tako, mislim, in nekako si to, mislim, združil, ne, to je Jugoslavija in ta slova, ne. Je bilo, mislim, darovano, vem, da pod novico, ne vem, o izidu tega romana, je bilo 70 komentarjev, ki so se v glavnem ukvarjali z naslovom. In sem rekel, no, super provokacija uspela, ne. Leto kasneje, ko je ta roman dobil Kresnikovo nagrado, je bilo pa že v bistvu jasno, da je provokacija pač pretirana, ne? Ker sem mes pač se začel ta Jugoslavija rada politična tema in potem se ja, na neko čudno naključe je pač podelitev Kresnika ravno en dan pred tem državnim praznikom, dnevom samostojnosti ali državnosti ali kako že je, ne, in to je bil državni udar, mislim, to so interpretirali, da je to seveda napad na suverenost naše države, na neodvisnost, na ne vem, na osamosvojitelje, da to je provokacija, ne, to je bilo pol v parlamentu debatiran, kako lahko manj s tem naslovom. Mislim, to je bilo pol seveda, pa čekaj naenkrat zabrana politična tema, ne, mislim, vem, da tako enostavno si videl, da pač gre čez, ne, da so v bistvu pol vsi ukvarjajo s tem naslovom in noben več s temo, ne, mislim. In hvala Bogu, ne, pač ta roman že do takrat, ker nekaj ljudi prebrali, pa potem, ko je dobil Kresnika, nekak še dosti več. In se je skazali, da tist, kar je meni razveselil, da v bistvu do te teme ima zelo veliko ljudi nek odnos, ne. Mogoče ni bilo prisotno v javnem prostoru, so pa ljudje vse hoteli se o te temi pogovarjati, o njem brati. In v bistvu je bil roman presenetljivo popularen, ne, tako da vse pravim, mislim, zdaj gledam nazaj, verjetno bi izbral kakšen manj provokativan
naslov. Sploh zato, ker pač verjetno zdaj ne čutim toliko potrebe biti provokativen, ampak takrat se nam je zdaj pač fino malo še provocirati. Absolutno, ni popravnih izpitev. Jaz sem to doživel, ta naslov oziroma provokacijo, da si eno drugo stvar razkril, izpostavil. Ne? Se pravi, Slovenija moja dežela je spot, kjer se je v 80-ih Slovenija postavila, pozicionirala kot neka svetla, topla, prijetna, prijazna, kjer živijo lepi ljudje v lepi naravi in skrbijo, ne? Kjer se je nekak pozicionirala v odnosu na ostalo Jugoslavijo, ki je bila bolj mračna luknja, ne? Kot nekaj zelo prijetnega, dobrega, pozitivnega, ne? Ko vrete, boste prišli v Slovenijo, ne? Tako. Pa mislim, da je tudi za druge, da ni bilo samo za Slovence, ne? Ampak po drug stran je pa to že anticipiral že nekak, da je že rahlo nacionalistična, da je že samo zagledana, že mogoče malo to mračno stran Slovenije skrivala, ne? Ta lepa podoba, ne? Se pravi, izbrisane, vse to, kar se je pol dogaja, ne? Pa to, da se je Slovenija pač glede na Jugoslavijo delala, kot mi nič več ne vemo, ne? Se pravi, in zavračanje drugačnih in drugih. Praktično, mislim, da so Slovenci bili jezni zato, ker si ti posredno, ali pa kdorkoli, ne? Posredno soočil s tem, s to mračno stranjo, ne? Ker Slovenci zmeri radi sebe vidijo kot tiste ljudi izpoda. Ne? In to, ko si to naredil, to si pol pač nekak po osebo in pol si pa že bil jugonostalgik, opankar, trenerkar, pa še urpo mafic, pa izdajalc. Tist, kdor Slovenca sooč s to drugo naravo, s to drugo sliko, ki jo ne rad v sebi vidi Slovenca. Pa vsi ne radi vidimo tist, kar je ogledal, ne? Mislim, razen par ljudi, ki so res lepi, ne? Vsi imamo pač ta pogled ogledala in pač z leti postaja vedno bolj napora, ne? Ampak, mislim, jaz sem to videl recimo že, ko so Čefuri šli en prvih literarnih večerov bil v Trstu, ne? In tam so bili čistih je te zamejske Slovence, čist staroma, čist nekak zmen, ne? Ki so rekli, da v tem romanu, ne, so Slovenci Italijani, ne. In to je bilo čist nelogično, ne. Kao oni si pač vedno iz te svoje manjšinske pozicije, ne, niso mogli predstavljati, da so lahko Slovenci taka večina, kakor Italijani, ne, in da se tako obnašajo do svoje manjšine, ne. In so čist šokirani, ker so se poistovečali pač Čefuri v tem romanu, ne. Hkrati pač Slovenci, ne, ampak nismo se mogli Slovenci, ker Slovenci so bila ta grozna večina, ne. Ker pač vsaka večina grozna, ne, se to je ta, mislim, veliki nauk vojne v Bosni, ne, kjer je vsaki vas, vsakem mestu, kjer nobena večina se ni zadržala, da ne bi terorizirala manjšine. In tukaj, mislim, si videl, kako je ta podoba njihova, ne, bila kar naenkrat načeta, ne, podoba Slovencev kot tega boljšega, pravičnejšega, bo nekak tolerantnejšega naroda, ne. Mislim, pač ni, ne vsaka večina ima pač svoje težave, ne, svojih odstotek, svojih grimsov, ne. Nekak, mislim, v vsaki družbi, se ne vem, se to se zdaj pokazali, prej spomenila Jakova Faka, ne, ki ga imamo vsi blazno radi, ne. Mislim, jaz ne vem, če imam koga Slovenci še raj, kot Jakova Faka. To je ta ideal Slovenci, izgubljeni sin, ne, prepeknu z Hrvaške k nam, ne. Naučil se gorenskega naglasa, ker bi na planini odraščal, mislim, pol slovenske fuzbal reprezentance ne govori tako lepo slovenščino, pa so vsi raj na tukaj. Mislim, to je res, mislim, on je res priljubljen, ampak seveda, ne, mislim, obstaja tok in tok ljudi, ne, ki pač ne more, mislim, ki nimajo radi niti sebe, kako bojo šele njega, ne, mislim, ne vem, mislim, pol so še tisti, verjetno še te pacifisti, ker to, da on s puško strela, to jim res ne pomeni, mislim. Če bi sam te kvalja, me to s puško, verjetno tam tisti, ne vem, jaz mislim, tam, res, mislim, in vse obstaja, ne, mislim, pač tak krog in, mislim, če realno pogledaš vsakem pač okolju, ne, je pač neki teme, ne, mislim, in zdaj sem bolj ali manj
temno, ne, jaz doskrat ne vem, pogledam, mislim, pol dnem že Hrvaško, ne, da bolj južno ne gremo, pa si rečem, mi smo še dobri, ne. Ker tam, mislim, že sam primerjava s Hrvaško, pa razmerami na Hrvaškem, neko situacijo, mislim, pri nas je v bistvu to relativno, mislim, zabavno, ne. Pri nas je to nekje margina, pač je to prisotno, ampak je to nekje vseeno v nekih evropskih, bom rekel, meja. Ne? Sicer se to, seveda zdaj živimo v času, ko se to spreminja, ampak pri nas relativno počasi, ne? Če vi pogledate, ne vem, okrog Orban, ne vem, Poljska zdajle, ki bo glikar ozakonila, ker mislim, da so ne vem, parlamente sicer že sprejel, zdaj mora sam še predsednik republike potrditi, ampak zakon o tem, da kdorkoli bo Poljake obtožil ali pa obsodil, ne, da so sodelovali pri holokaustu, ne, bo lahko 3 leta v zaporu končal. Ne. Skratka, to recimo, ne vem, prvič, ko bodo ponovno zavrteli film Ida, ne, mislim, Oskarjem nagrajeni film, ne, bo lahko režiser takoj šel lepo sedeti v zapor. Ne, mislim. In to je, mislim, ko to pogledaš, pač rečeš, mi smo še dobri, ne, mislim, mi tukaj, ampak daleč pa od tega, da pač, mislim, je pa res, da pole, mislim, pa pridejo, ne vem, migranti, ne, pa smo vsem, mislim, šokirani, tam med nami obstavljajo ljudje, ki beguncev pa migrantov, pa tega vsega ne marajo, pa ki bi jih zadržali čim dlje, pa mislim, pač dejstvo je, da vse to v vsaki družbi obstaja, ne, in to, a je družba zrela, je samo kako se sooča z vsemi temi svojimi strahovi, svojo nestrpnostjo, svojim odporom do tujega, ne. Ne, da bi, mislim, pretvaranje, da tega ni, ne, je brez veze, ne. Gre za to, kako se ti s tem soočaš, ne. Kako v bistvu tudi poskušaš razumeti ljudi, ki se bojijo. Se v bistvu ni težko razumeti, ne, jaz sem se to nekje, glavno mislim, da lani, ko je bila ta migrantska kriza, sem se pač, mi je bilo čist jasno, ne. Si nekje v Sloveniji, ne, prav ta spot, gledaš skozi okno, en kader iz tega spota Slovenija moja dežela, vse je zeleno, lepo, na vasi, slišiš ptičke, ne. Prideš, prižgeš radio, ne, ker to je radio, takrat zjutraj poslušal, so otroci zelo zlodi ostajali, smo že ob 7 poslušali poročila, ne. In on začne, danes je v Sloveniji vstopilo 10 000 Sirijcev, Afganistancev in Iračanov, ne. Skupaj je v Sloveniji v zadnjih dneh vstopilo že 200 000, ne. In sam slišiš, ne, to je idealen kader iz Grozdnjuke, ne. Vse zeleno, lepo, ti pa slišiš, prihajajo, ne, iz počasi, od nekje. Nač ne vidiš, ne, samo vidiš tisto dolgo kolono, ki nekje sam kliker bo te v hišo bo vstopil. 200 000 jih je, vsi so črni, ne. In to je idealno, mislim, to, ustvarili smo idealne razmere za strah, ne. In zdaj ni da, mislim, ni da v Nemčiji ni, ali pa na Švedskem ni strahu, ne. Sam malo bolj se soočajo s tem, ko Mađari, ne. Mislim, Mađari pa mi smo, ne, pa mi, ne. Mislim, ono, žico pa zid, ne, ki v bistvu je najbolj grozno, ne. Ker če ti prestrašenemu človeku rečeš, ni treba skrbiti, mi imamo postaviti zid, ne, je to, ker to, ker ono, ker ne vem, ker bi un, Trump pa Kim Jong-un rekla, da boste vrgla atomske bombe, pa bi se ljudje postrašali, pa bi ti rekel, brez skrbi imamo atomska zaklonišča. Ali pa imamo večjo atomsko bombo. Ja, ali pa imamo večjo atomsko bombo. Mislim, ne potolažeš prestrašena človeka na način, ne brez skrbi imamo, mi bo razimo žico. Ne? To ni, mislim, način, da boš, to je način, da mu rečeš, le v bistvu je res grozen, sam se ima znamo braniti. Tako da v tem smislu se mi zdi, da se pač vedno izkaže, ne, da se pretvarjaš, da tega ni, ampak kako se s tem, pač s nekimi demoni soočaš, ne, in nažalost gremo pa v tej smeri, da se pač vedno več narodov prepričuje, da so krasni in lepi in pametni. Resno pa. In vedno več je teh spotov, pa Mađarska moja dežela, pa Poljska moja dežela, pa Hrvaška moja dežela in sam čakam, da bomo spet. Mi zaenkrat še delamo onoga spota Slovenija moja dežela, ampak nismo daleč, no. No. S tem spotom vemo, kaj se je zgodilo, ne, so ga prodali eni tuji, mislim, Šparo, ali kaj, ne, in tako je šla naša nacionalni ponos pogobe. Ampak drugo sem hotel povedati, da ne bova zdaj mi dva
obadva naič preveč odrihala pred Slovencem, ne? Je treba povedati tudi, da so Slovenci kupili to tvoje sporočilo, to tvojo neravno laskavo predstavo v njih, so masovno pokupili tvojo knjigo, ti dali Prešernova pa Kersnikovo nagrado in se celo smejali štosom na svoj račun. Ne? To pa tudi veliko pove o njih, o nas, o narodu. Ne, ne pa sej, mislim, ta knjiga porušila, mislim, mogoče več stereotipov o Slovencih, kada čefurih. Ne? In to, da se pač o Slovencih je tudi marsikaj, mislim, sploh med južnjaki rešenih kar nekih progrdih stereotipov, ki sploh ne držijo. Ne? Oziroma sve, vsak stereotip do neke mere drži, ampak samo do neke mere. Ne? Tudi v Črni gori verjetno je nekaj lenih ljudi. Ne? Pa med blondinkami je verjetno tudi nekaj neumnih. Ampak mislim... Pa med policari nekaj... Kakšen čekaj? Ja, mislim, to pač... Če boš iskal pa hotu si po tradiciji, boš pač te vse stereotipi. Dobro, potrdim, to smo še bilo. Ampak hoče reči, da pač, ja, verjetno je tudi marsi kakšen Slovenci se ne zna smejati na svoj račun, ampak ogromno se jih je pa smejal. Ne? Mislim, jaz mislim, da ko smo potvarjali s to predstavo, če furi ravno so krok po Sloveniji in si lahko pač gledal odzive, ne? Mislim, največ smeha je bilo tam, kjer so v bistvu Marko Đožič dela norca iz Slovenca. Ne? Ker so se ljudje prepoznali, so se seveda iz srca smejali. Ne? Ker pač na nek način se pač Marko Đožič, ker se pač toliko v bistvu tudi norca dela iz Čefurjev, ne? Sprostil z duše. Ne? Reče, ok, sve se delam norca pač iz Čefurjev, ne? V bistvu se delam pol norca iz Slovenca in ljudje to spremejo in se pač iskreno nasmejajo. Tam mislim, ko ono men badminton, se pač tistih 10 ljudi, ko se igra badminton, pač zreži, ne. In tako je, ne. Mislim, pač dejstvo, da jim spomnim premijere, ki so bili tako malo pisani ljudje, ne. In to vsak, na vsako što se smejo drug del občinstva, ne. Odvisno, kdo se je kje prepoznal, ne. In sale je rekel, mislim, da res to predstavo imajo zelo različne izkušnje, ne. Ker so bile tudi predstave, ko se ni noben smejo, ne. Ker so vsi tako nekje začutali to dramo, ne. In pa je bil predstavljaj, ko so se pa smejali tudi, ko ravno reče, in potem smo jih izbrisali, ne. Ker pa so padali v ta mood, ne. Tako da mislim, ja, mislim, jaz skozi govorim, ne, pač predvsem dol, recimo na jugu je treba Hrvaška, Bosna, Srbija vedno razlagati, ne, ko oni, mislim, ker ne morejo dojeti, ko zdaj je Slovenija, aha. Prvič, okej, če furi raus, ne. Njim je zvela vedno Slovenija iz tega spota, ne? Krasno, lepa, zdaj so oni tudi malo nacionalisti, pa malo taki kami, malo agresivni, pa tako, ne? Pa težko pojasniti sploh izraz Čefurje, ne? Kaj so južnjaci bilo prevodno? Ja, južnjaci, ne? Pa tudi poznajo kar dosti ta izraz, ne? Ampak hoče neče, oni imajo tak, malo se medeli poglede te Slovenije, ne? Pa en sam imajo zelo pozitivn odnos, oni pa neka knjiga malo zmede, pa pa vidijo, aha, ampak ta knjiga je nagrajena, ne, mislim, pa njih ni tega, ne, mislim, če to odriha čez Hrvaško, mislim, če ga ne marajo, pa ga res ne marajo, ne, Oliver Frljić, mislim, vse dobi priložnost, ampak zato je tudi resno trpen, ni tako, da bi ga glih po rokah nosil, ne. Skratka, oni so tudi padali na ta spot. Ja, mislim, in pol v bistvu razlagam doskrat, kako je Slovenija nek način schizofrena država, ne? Ker ima ta en krasen odprt del, ne? Ki je sposoben tako knjigo nagraditi, ne? Ki je sposoben, ne vem, iti gledati tako predstavo, ki je sposoben predvsem ta kulturni, mislim, marsikaj sprejeti, ne? Zelo kritičnega, odpreti prostor, ne? Ki je sposoben, ne vem, mislim, jaz sem bil, mislim, enkrat prisoten, ko je uradnica Ministrstva za kulturo na nekem seminarju za ravnatelje srednjih šol predlagala kot napotek in nek ministr za kulturo, da pelajo otroke gledati predstavo Kranjskega gledišča Izbrisanih, Čefurje raus, pa še dve podobno ali pa sorodno kritični predstavi, češ, to recimo bi bilo fajn, da vidijo srednje šole. Ne, in ko to rečeš, ne, na Hrvaškem, ne, mislim, gledajo, če, mislim, ti mene zabavaš, ne, mislim. Mislim, tako, to ni jasno, ne, mislim. Tako da, mislim,
To je meni nekje ta knjiga recimo nekje odprla, mislim, en svet, ki ga v bistvu doskrat potem, ko tudi mi zapademo v neko zelo kritičnost, pa to neko jamrerijo v bistvu dost pozarno. Da v osnovi je en velik del slovenska kulturnega recimo prostora, pa tudi javnega prostora, pa ne sem zelo odprt, ne, zelo neagresivni. To je recimo Ahmed Burić, ne, pesnik pa pisatelj Sarajeva, ki je tudi nekaj časa živel v Sloveniji, tudi prevaja, ne, slovenščine. Enkrat dober, tudi tako sva bila na pogovoru v Sarajevu s Tadejem Golobom in je tudi neka gospa pa šla z nekimi tremi zgodbami in je z njih se stavila eno tako grozno sliko v Sloveniji, ne. In sem se rekel, da me postavila zdaj v pozicijo, ker moram biti odvetnik svoje države, ne. Mislim, in pa je rekel, ne, bom, bit ću ja, ko bom jaz obranil tvojo državo, ne. In je rekel, lejte, v Sloveniji, v primerjavi z vsemi drugimi državami, je neverjetno neagresivna komunikacija, ne. Tam je najmanj, rekel, v Sloveniji, za razliko od Bosne, Hrvaške, Srbije, ne, komunikacija med ljudmi tako nenasilna, ne. A misliš vsakodnevna, tako, ne? Vsakodnevna, pa tudi na splošno, mislim, da govoril širše, ali ni specificiral, ampak jaz mislim, ko sem, to, kar v čem jaz pritrjujem, je, da je dejansko med ljudmi, pa tudi potem na nekem, tudi ko gledate medije, pa to vseeno, to poteka na enem zelo nenasilnem, ne, nivou, ne. Tako, nasilja, ne samo fizičnega, ampak tudi verbalnega v Sloveniji minimalno, ne. In to je nekje znak neke vsem družbe, ki je, evo, kultivirana. Tudi sproščena na nek način. Da ni, mislim, če bi bili bolj zadrti, če bi res takšni, kot si včasih domišljamo, da smo, ne, bi bilo več tega, te agresije, več na vsakodnevni ravni, ne. Tako da tukaj pa dejansko, mislim, se mi zdi, da se je mogoče čas tudi spreminja, ampak da bi v Sloveniji, ne vem, se s kom stepu, recimo, ne, se mogo res pa izpotruditi, ne. Kjes druge pa se možeš tudi potruditi, da se ne stepaš, ne. Tako da, to se mi zdi, da včasih pozabljamo, ne, v bistvu to, na to neko prijetno... Dobro stran, ja, obstaje se. To se mi zdi, da je v bistvu Ahmed, ne, ki je prihajal vršo iz Sarajeva, v Sloveniji hitro opazil, ne, ki mogoče mi, mogoče vse smo tako nekje v tem prostoru, da doskrat ne opazimo teh pozitivnih stvari, ne vem, podobno, ne vem, če vprašate tega znamenitega Američara iz Kamnika, pisatelja Noaha Charnija, ne, mislim, da noben je bolj navdušen nad Slovenijo kot on, ne, mislim. Nad spravoštvenim sistemom, ne? Ne, on vse, njemo vse super. Njemo verjetno še bilo vse. Dobro, pa smo res nadoželi izplata tega. Ja, on je res tako vidi. Jaz bi rad živo v takej državi. Mislim, državi. Mislim, en del, mislim, je tudi to, no. To je to, ne. Ena mešanca vsega je, ampak je tudi to, ne. Je pa treba, mislim, vseeno hranjati neko zdravo mero. To mora... Realizma. Če furi ne Slovencem to povedati, to resnica, ne, da živijo v super državi. Pa ne, pa se kakšen Slovenci tudi že poštekal. Ne, ker smo, pri advokati v Sloveniji, ne, je zanimiv tvoj nastop v daji Nedeljo mu dva pri Stankoviču. V bistvu si bil eden redkih Slovencev, ki so nastopili v tej oddaji, ne vem, jaz spomnim sam Predina pa Jelinčiča, to ostalo. Ne, bil še Slavoj Žižek. A ja. Če mislim, da bi se tudi Janša je bil, no. Ja. Ne, ne, pa... Lahko že dolgo nazaj, mislim, ja, redko to je. Ja, ja, pa sploh, mislim, mislim, ja, je, kle je bila slučajno, je bila priložnost, je bila zaradi te arbitraže, ne, sem jaz zložil. A lahko sem jaz, yeah. Ko sem jaz doživel. Torej, začela ta, glih je ta arbitražna razsodba ven prišla, in sta začela o tem in pol se to kar malo začelo zaostrovati. On je rekel, pa kva vi Slovenci težite, pa kva vi Hrvati imate toliko morja. In v glavnem je izpadl en tak besedni dvobak, ki ga je bilo, mislim, neprijetno meni gledati, ne, dobesedno, ne. Gospod Vojnović je zelo
dober, zagovarjajo slovenske interese, ampak iz tega mogoče malo skrajnega nacionalističnega ali pa desničarskega, bom rekel, stališča, ne, in to sta se streljala, ne, in je Goran čist prevzel to slovensko logo, ne, in to traja nekaj 10 minut, mislim, prav tako, res neprijetno je bilo, dokler ni Stanković razkril, da je to vse skupaj bil igrokas, ne, predstava, da sta se v bistvu zezala, ne, ampak si bil v tej vlogi, mislim, Slovenca, ki se bori za vsak milimeter slovenske zemlje, si bil zelo prepričljiv, ne. Ja, tukaj sem izkoristil svoja pisateljski, recimo, ajde temu talent. Ne. Sem se že večkrat v Kolumnar nekje probil živeti od tega slovenskega nacionalista in tukaj mi je bilo dana priložnost, da se še enkrat. Čisto slabo, tako, znači, distance. Ja, koliko zagrabeš, je to zelo preprosto. Ne. Sej, mislim, logika je zelo preprosta. Ne. In ko not padeš, ne, mislim, Aco je imel laže na logo. Ne. On je hotel napičati tok in tok svojih nekih, rečemo, kolegov, ne, novinarjev, politikov, in je v bistvu ves čas citiral izjave. In Hrvati so bili tukaj, mi smo se bolj sami sabo ukvarjali. Ne. Mi se nismo mogli odločiti, da je arbitraža dobra ali slaba, smo se v bistvu ukvarjali skozi sami sami. Hrvati pa izključno z nami in se teh nekih šovinističnih, nacionalističnih razjav nabrali. No tisto, da je on meni rekel, da to trajalo 3 minute, je trajalo vse ja predsednik dne, predan, dokler je on vse to, kar je imel, da je lahko Oleg seveda še naštel v bistvu spucev. Ne. Jaz pa v bistvu, kakorkoli sem iskal, sem najdel 3-4 take, mislim, ker najdel sem pohrno, ne, pa ta vlada je to, pa ona je to, ne, mislim, s Hrvati smo se bili zelo malo. Pa da bomo še kračali. Ja, ja. Tam Rupel je pač rekel, da moramo vojsko poslati, on je rekel, da bi mogla... Ja, ja, še, ste že zrušim, ružvala. Ja, mislim, tako zelo, ampak tako ene tri, po enem trenutku, ne, mislim, pač tiste tri citera, on je pa kar še naprej sprašval, ne, pa sem mogel začeti improvizirati, ne. Ti je šlo? Ja, ne, mislim, ampak je pa, in potem pač začneš improvizirati, pač pa si spustiš skepe, ne, mislim. Potem si pač nacionalist in teraš, ne. In meni je šlo že parkrat na smet, ki sem mislil, ok, zdaj to pa kar naprej, ne. Ker je bil še tam spisak, ne, mislim, to od tiste 3 minute mislim, da se bolj dejansko, ker je 10 minut pa potem pojel snemanje, pa to, ampak kar je bilo zabavno, je bilo po reakcije, ne, mislim, ok, par medijev teh senzacionalističnih portalov je pač nehal gledati na nekih 10 minuti pred njegovim pojasnilom. Naših ali njihovih? Ja, naših, da sem fantastično, da se deklasiral tega Stankovića. In potem, mislim, prvič jaz nikoli v življenju, mislim, pa sem nekaj krat biti na televiziji, mislim, da bo biti desetino to reakcije. Ne. To je bilo res gledano. V Sloveniji, pa potem tudi na Balkanu je kar gledano, mislim, ampak mene se ustavlja, mislim, pol po tem, ne vem, spomnim se policista na meji, ne, ki je rekel, se vem, da sem se zajebavljal, ampak to je bilo treba povedati. Goran Vojnović, junak desnice slovenske. Ja, definitivno, mislim, ja, nisam, oni so, njim je bilo tako v bistvu všeč, da zdaj nekdo pršil in to na hrvaški televiziji pove, veki še vrst, oni globoko stridejo, ker pol to, da je to bilo igro, čisto vse, ne, oni so me v teh 10 minutah tako vzljubili, ne, da ta brat ni mogel upijati, to ni mogel zmanjšati. Oni drugi je bila pa pol, mislim, da banca je štos. Da mislim, sta bila konstruktivna pol, ampak to so vsi smo pozadili, ja, smalo mislim, vrede. Pol se pa nekaj v knjigah pogovarjali, sem prišljali to. Ampak no, si privatno pokazal, ona tisti 10 minut ni važno, če ste se zelo. To je bilo treba povedati, ne, mislim, ker kao nikoli na Berim ne pove, ne, mislim, kao, mi njim nikoli lepo, tako direkt ne povemo, ne. To je res, ne, se nikoli v bistvu, da ben, tudi če pride naši desničari, nekako probajo biti pol malo, se na meni se tako ne pusti izvajati, pa začne, da moraš vojsko v Piranski zaliv poslati, pa se dela, da je resno. Ne? To pa moje bilo enim ljudem blazno všeč. Res, jaz si predstavljam, da bi bilo blazno všeč. Če bo šel v politiko, veš, kako je treba govoriti. Ne, definitivno, sem to pa ne vem. Ko smo pri teh obrnjenih stališčih, ne? Kolumne v dnevniku, sem opazil en vzorc, po katerem pogosto sprejemaš in zagovarjaš argumente nasprotnikov, ne, s tiste, s katerimi se ne strinjaš. Ne. Recimo, tvoj obisk, gostovanje v Kranjski knjižnici je napovedano bilo 24. januarja, ko je bila stavka javnih delavcev in si imel kolumno, kjer si bil odločno proti, a ne, torej si, kaj se ti, ja,
javni delavci sam zažirajo, pa zdaj živijo na naš račun, pa zdaj bojo še stavka, torej bla, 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 v tem stilu. Ne. Potem si imel ob nedavni, mislim, nedavni kolumni o položaju moških in žensk, si jih zagovarjajo moške, da smo pač taki, da tako more biti, ne, in da ženske morajo to razumeti, ne, vse te naše patriarhatne, patriarhalne izpade. In pri, mislim, da napadu na Ervina Kladnika Milharčiča, tudi ali po urednico, ali urednika na Ljubljanskem dnevniku, ko so ga napadali, da je sodelavac UDBE, si se ne vidiš, ti pridružil in tulil zvokovi. Ne? Torej, vidim, da imaš ta princip razgaljanja nasprotnega stališča z njihovimi argumenti, da imaš to vrat. Pa, mislim, to je eden, mislim, jaz pri kolumnah najbolj živam, če lahko različne pristope obiram iz tedna v teden, ne? Prebavam različne forme, tej se pa v bistvu zelo rad vrača, ne? Se mi zdi zelo zabavno. Ne? Sploh zato, ker se zavedam, da na površnosti današnjih bran. Ne? Kar se pač čas, tih, ko so si vsi vzeli časopis, pa kavo skuhali in lepo prebrali kolumno, je bilo sveja površnega branja manj kot danes, ko v bistvu nekje na Facebooku včasih pravijo tudi kakšen sam odlome, ki ga nekdo nekam pripne, včasih samo takole malo po česu švrknejo tekst. Ne? In v bistvu priješ do genialnih stvari, ne? Ker jaz vem, da ne vem, sem enkrat ne novinar z Radija Ognjišče, ki je par let nazaj pluval po moji knjigi Čefuri Raus, nenormalno. Mislim, to mu je tako, pa ni bil, ni bil nič nesramen, pa jednostavno tega ni mogel požreti, ne? To, da je to literatura. Ne? In to je bilo vse narobe s tem. Pa kar naenkrat on meni, ja, pisarni, s katerim se drugačne strinjam, je pisal vrhunsko kolumno. No te, jaz sem takrat v tem družinskem zakoniku pisal, da kam bo šel svet, ne. In v mesi stavek, da bojo malo, ne vem, šlaufen cigarik posvajali otroke, ne. Skratka, če bi on, mislim, če na malo, mislim, ni treba zelo natančno brati, da videli vse zajebalo, ne. Mislim, jaz sem tam res pretiraval, ne, ampak on je, mislim, to in to je to, ne. On se apsolutno s tem strinjil in posel spodaj, da je Joža, no, mislim, da je, jaz mislim, da se zavrkava, ne. Rekl, tudi če vse to drži, kar je napisal. Pa se ni zdaj izmotati s tem. Ne? In v bistvu, tam razkriješ v bistvu, koliko globoko. Rekl, oni se dostkrat v bistvu točno to mislijo, ne? Sam se nekje ustavijo. Ne? Jaz se pa ne. Ne? In jih v bistvu nekje dostkrat razkrinkaš o tem, koliko za tem, na vidi s finim, ne? Pa se jaz, ja, ne? Ampak imam pomisleke glede teh posvojitev, recimo, ne. Tako da, recimo, zdaj, prav pri tej zadnji kolumni, recimo, se mi je prvi zgodil, ne, da je celo moja urednica, ne, ki drugač, mislim, mene z dnevnika res ne kličejo tako, pa mi kaj sugerirajo glede moje kolumne, mislim, da dvakrat so me upozorili, da bi lahko kakšno tožbo faso, pa da ne razmislim, da bom malo preobrnil kakšen stavek, ne, da ne bom nekdo civilno tožil, ne. Vrač nima nekih uredniških posegov, ne, in sva v bistvu še premalo, ker včasih tudi kakšne napake pozabijo popraviti. In hoče ne, da bi, mislim, me pa pokliče prav tole, pa ne vem, če se to razume, mislim, kako se ne razume, ne, mislim. To je ta moška ženska, ne, kjer jaz pač zagovarjam, mislim, da te moški so žrtve, velike žrtve. Sem rekel, vse pa znaš, mislim, se vidiš, da se da sem čist neresen, ne, mislim, pa koliko bi še rada, ja, ne, mislim. Vse je očitno, ne. Ja, to sem pol malo, na njej na ljubo sem še dodal dva stavka, ne, ok. V meni se zdaj, mislim, pa se to ženi, zabrat sem rekel, rekel, da, res te tako poznam, da je sred prvega stavka mi je že jasno, da kam to pere. Da si šel v nek biologizem, da smo mi po naravi take, da nas morajo razumeti, da smo ja, ne, vse sem pretepamo, pač, ne, ja, pač, grozno, mislim, pač, ampak je pa zanimivo, mislim, ker mislim, pol te reakcije sem pa mi rekel, glih za to kolumno en kolega, da na Facebooku je bilo, ja, ravno to, ne, da to pa ne. Mislim, bila je tako mešano, ne, mislim, pa pola, jaz, da je to ironija, ali ni, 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 mislim, dejstvo je, da danes poplava, v bistvu ravno ta ironija, sarkazem, ne, vse te forme, ki v bistvu počasi izginjajo, ne, ker je v bistvu poplava nekih tekstov, blokov, ne, in to so vsi teksti, kjer, ok, jaz mislim o tej stvari, to pa, to pa, nima to. Nima distance nobene do sebe. Ne, ne igrajo se s tem, ne, in je poplava, in vsi iščejo sam neko mnenje, a je to to, ok, like, ali ne, to pa ne, ne. In v bistvu,
je to dejansko, to branje tekstov, mislim, je čisto spremenil, ne, in, in v tem svetu se zelo, zelo lahko v bistvu, in se ne moramo prejeti te izkušnjavi, ne, da ne bi ravno ljudi malo zmedil, pa jih v bistvu, da se ustavijo, rečejo, kaj, čak, mislim, pa ne, pa Vojnović, čak, mislim, mislim, ker ne, se pravim, če bi jaz jutaj, mislim, napisal kolumno, ne, da treba vse čefurje pregnati Slovenija, ne, biti ploska po Sloveniji. Ja, mislim, bi tako ljudje, mislim, čak, mislim, a, se zde, a to zdaj res, ali ni res, mislim, in, enostavno, mislim, pač te ironije doskrat ne štekla. Jaz sem pa nekak, mislim, po moje, mislim, jaz se pa nalezil, eh, mislim, še ko sem bral Feral Tribune, ne, in tam so se blazno s temi, ali Dežulović, pa Lucić, pa Ivančić, oni so vsi sravno s takimi stvarmi, so čuda delali, da se toč nalezu, me je to, to blazno všeč, ravno to, mislim, to je ta pisarico, ne, pa čužvec se v kože onga, v bistvu, ki ga želiš kritizirati, ne, in v bistvu njemu, v njegova glava zves, ne, in v bistvu z njegovim jezikom tudi potem spregovor, ne, tako da to, to je nekaj, čem res blazno uživam, ne, mislim, in tako nekaj, nekaj porednega, je tako, mislim, nekaj otročje porednega, je to meni in to... to ja, sem to, no, to nobeno dela, ne, to je... Ja, zelo malo, Ervin, recimo, ja, Ervin dela to, ne, ne pa drugim, svoj način, ja, on se s to ironijo igra, mislim, drugače pa to zelo redko, mislim, ja. Ker, se pravi, mislim, ne vem, tudi moraš imeti, kaj pa vem, tudi urednike, ki te, to, te, te razumejo, ne, mislim, ker, ker jaz zdaj sve, lahko si to dovolim, ker me ljudje, bralci moji vsem poznajo, pa pričakujejo vsake to, da bom se tudi na ta način pisal, pa drugi imajo pač nekaj drugačne, mislim, tudi, hoče reči, tudi kolumnist, zdaj imamo mi komentatorov, ne, nimamo v bistvu, kot klasični kolumnistov je vedno manj, ne, to, kar jaz počnem, je redko, ne, mislim, to je mogoče, ne, to je včasih so tem rekli, je mogoče glosa, ne, to piše res pa Vinko Vaslen, ne, mislim, to je, to sva midva sva še zadnja, ki se s tem ukvarja, mislim, to pač nek satira, ne, mislim, tega bistva vedno manj resnica, ne, prostora ni, ne, zdaj pač imamo, ok, kaj se zna, politični komentator, daj nam razlož, za kaj gre, on razloži, no, takole učenci, poslušajte, klele, graf, to pove to, ne. Očitno si najdel formulo, nadaljuj s tem, pa boš celo Slovenijo všečil. Gremo na filme, se pravi, režiral se tudi film Čefurji raz, ki pa se precej razlikuje od knjige. Namreč, knjiga je na površju vse čas smešna, s tem govorom zabavna, ne, odštekana, in šele spodaj, proti koncu oziroma v drugem delu, šele spodaj se skriva ta, ta občutljivost, pa tega glavnega junaka, ne. V glavnem, v knjigi je veliko bolj frajer kot na filmu. Na filmu se že tako hitro, na začetku se vidi, da je nekak zgubljen mladenič, da je skoraj revček, da ne ve, kaj bi sam sabo, da ima nobega cilja, da je jasno, tudi občutljiv, ne. Ampak ni tega zgornjega nanosa, ne, kot ga ima kot ga ima knjiga in je zato malo deluje osiromašeno. Ne? Zdaj, po drugi strani ti moram čestitati, da nisi šel sam požirati strani, ne? Da nisi, tako kot se reče, ne? Prevajal knjigo v film, ampak si naredil drug koncept. Ne? Ampak tle se je to zgubil, ker te najbrž malo se poznal tudi pri publiki, a ne? Ker imajo radi, a ne? To, ta z mladih umor. Ne? Po drugi strani vidno in v tem filmu in v Piran Pirano in v vseh tvojih treh knjigah tam neka bolečina, ne, bolečina biti tujic, mislim, skoraj na pol, ne, tujic tam pa tujic tle, bolečina ob razpadu, ker ne veš več kaj, ne, prej je bilo sicer vse skupaj nekako v eni državi, pa je bil to dom, ne, zdaj se je ta dom drastično skrajšal, zmanjšal, zgodovina je postala drugačna, geografsko je postala drugačen, jezik je postala drugačen. Se pravi, ti ljudje so zgubili en del, ne, te svoje identitete. Ja, mislim, glavna razlika med filmom Čefurji raz pa knjigo, ne, ki v bistvu, je v tem, da v bistvu knjigo, v knjigi zgodbo pripoveduje Marko Đorđić, ne. Ja.
In on ustvarja najprej podobo o sebi, ki se potem seveda počasi razpane. Ne, ne. In to v bistvu predstava, v bistvu čist prenesla. Ne. Predstava imate vi enega človeka na odru, Marka Đorđića, ki vam pripoveduje svojo zgodbo. Ne. In tudi tam počasi ta njegova slika od začetka, jaz sem car, mi smo cari, in vse to počasi razpada. Ne. In to je krasno funkcioniralo in v knjigi in v teatru. Ne. Na filmu pa ne gre. Ne. Na filmu pa to ne gre. Ne. Imate sliko Marka Đorđića in to je realna slika. Ne. On je tak. Ne. Mm-hmm. Njegovi so taki, vi takoj vidite, kje ste, v kakšnem stanovanju, v kakšnem to življenje. Ne. In je v bistvu to bilo na nek način nemogoče prenesti. Ne. V bistvu, ravno tist, kar je bilo v bistvu najbolj zabavno. Ne. Žmohno. Žmohno, ta v bistvu nerealen prikaz nekih revčkov, ki potem počasi se sesuva sam vas, ne? Ampak ki pa sami sebe delajo frajeri, ja. Ki so... Ja, vse to, ne, ta napumpavanje, ne, ki se potem počasi izpumpava, ne? In to, druga stvar je, da meni se ja pač spet knjiga dosti bolj mogoče tudi provokativna, politična, mislim, v tem smislu nekak se ukvarja s tem odnosom Slovenci Čefuri in meni se zdaj, za na isti način provocirati potem, ne vem, ko se toliko stvari zgodili, pa se tudi Fužine na svoj način spremenile, ne, se mi je zdaj nesmisel. Smo v bistvu zavestno šli delati nekaj drugega, ne. In to je sve, ja, pač ja, mislim, preneslo to, da mogoče mlajša publika to v tem ni videla nekega velikega štosa, tudi tam čist mlada publika, ki hodi v kino, nekje čefurski svet se je toliko spremenil, da je to bi verjetno mogel film vsem priti par let prej, da bi bil še pobral te mularijo, ki je še brala Čefurje. Zdaj danes mularija, jaz pa, ko sem po srednjih šolah hodil, so rekli, pa ne vem, nam te Čefurje na filmu, to niso bili te Čefurje, ki jih mi poznamo. Ne? Je bila že malo razlika. Ne? Po drugi strani sem pa kar nekaj gledalcev starejših, v bistvu je bil bolj film za starši. Ne? So se pa zelo poistovetili s temi odraslimi, mislim, začeto mamo, ne, in so bili zelo pretreseni, zelo se jih je dotaknil film. Zatka, bolj je bil dramski, ne, in tako da v bistvu neki drugega, kar je bil na nek način namen, ne, se verjetno, če bi delal nek režiser, ne bi imel, drug režiser, ne bi imel tako potrebe, da naredi neki drugega, ne, nek, mogoče bi bilo to celo, kaj je boljš, ne, bi pač on naredil nek svoj film, tako, ko se ga on videl, ne, prenesel knjigo na film, mislim, pač pa mogoče preveč potrebe, ali pa in ravno zato nekaj nekomu je bilo všeč, nekomu ne, ne, ampak potrebno, da vsem na to zgodbo pevim na malo drugačen način, ne. Se mi je zdaj edino smiselno, če delaš zdaj film, ne. Pa če itak ne moš tega bistva, te knjige, že tako, tako ne moš čist prenesti, ne. Tako da, ne vem, mislim, se mi pa zdi, da pač ja, da pa dubuje pa to neko globino, ki je mogoče marsikomu, ko je bral, šla, ne, ker je Marci da rekel, to je super skupek štosov, ne? Kar spet ni. Končal? Piram pirano, zdaj bom malo grd, en moj zelo kritičen prijatelj je rekel, vpraš ga, zakaj je ta film tako zanači? Kaj lahko odgovoriš na to? Pa, mislim, več razlogov, namreč ni samo en razlog, zanači. Mislim, da je film, jaz lahko govorim z besedami, mislim, da je to Boštjan Hladnik izjavil, ne vem, ali pa mi, Matjaž Klopič, eno teh starejših režiserov, ki je rekel, že slab film je zelo težko posneti, kaj še le dober. In to je res. Piram pirano ima eno zanimivo zgodbo, ne, ker tukaj je razpon ljudi, ki se jim je zdel ta film, ki se jih je ta film blazno dotaknul, to v njih, ki jim je bilo pa to čisto. Jaz sam imam zelo mešane občutke, meni zdi, da ene stvari so fajn, to stvari, takrat bi hotel sploh spremeniti, pa sem ga zdaj pa porej petih gledih, ki ga povrjetno nisem gledal, pa še več, spet videl na televiziji, pa se mi je zdel čist, to stvari čist fajn, ne. Sigurno sem si zadal pretežko nalogo za svoj prvi film, to je definitivno, tudi vprašanje, koliko smo bili produkcijsko sposobni se tega lotati na te pravi način, pa. Je pa zanimivo v bistvu, kako različne recepcije tega filma so bile, recimo, ne vem, tam, kjer so pač bolj poznali to zgodbo, so ga krasno sprejeli, ne. In jim je tudi kar predvsej pomenil, ali mislim, tako, meni še danes vsem dosti, kad pride kdo pa reče, ta film je bil pa res mi všeč, ne. Ampak predvsem starejši, ki so tam noter, ki so se naselili v ta film, ne, in so mogoče mu odpustili kakšne stran poti ali pa
kakšne napake, te, mi to ni tok tangera, ne. Medtem, ko, ne vem, sploh mlajši, ali pa že tam, ko se pomikaš pod Ljubljani, so zvezdnice padale, ne, mislim, vedno manj jih je bilo v teh kritikah, ne. To, da si spošel do Gorenjske, je bilo že tam, čez dobo dve je bilo vredno, ne. Ker pač enostavno tam, počasnost, ne, vsi so pričakovali neko komedijo, ali če Fury Raus, ne, to pa neka počasna, staromodna zgodba o nekih starcih tam na morju, neki druga svetovna vojna. Mislim, tako, dejansko je bilo, kaj je to, ne? In moram reči, da pač, mislim, jaz, men, mislim, še zmer, mislim, zdaj sploh nijem več, tako sem imel, joj, zdaj bi vse, pa tis bi mogel premontirati. Vem, da smo dobili na festivalu slovenskega filma tri nagrade, za scenarij, montažo, pa glavno igralko, ne? In da to je, kada bi takole pokazali na probleme tega filma, ne? Mislim, glavna igralka je krasna, ni najvanična, ampak njen lik je bil najslabši napisan in najbolj problematičen. Scenarij je bil, mislim, je največ napak in montaža je najmanj teh napak rešila. Mislim, tako. Ampak, tako da, mislim, je pa res ta film, mislim, tistim, ko jim je pa ta zgodba nekaj pomenila, mislim, je pa blazno všeč bil, ne. In ni tok manj, mislim, teh fanov ni bilo tok manj, mislim, tudi so še DVD-je prodali, mislim, smo kar nekaj teh DVD-jev prodali, ne. In vem, da smo tudi pol v Italiji kazali, so marsi kakšne te italijanske družine, ne, so, ki so imele, ne, neke starše še iz Pirana, ki so potomci teh ljudi, ki so jih, ki so mogli. In so odšli iz Pirana, so mi čist pat, ne, mislim, njim je bilo to blazno všeč, ne, jih je blazno ganil, ne, in vem, da mislim, so hodili k meni in se mi zahvaljevali za ta film, mislim, tako, tako je taka mešana, mislim, če bi bil reč totalno, mislim, jaz tako pravim, če bi bil totalno za nič, se ne bi, mislim, ne bi niti teh ljudi dotaknil, ne. Ni pa tudi sigurno to neka mojstrovina, na katero bi zdaj mogel biti jaz blazno ponosen, ne, ampak, kar se je pa zgodilo tudi je pa to, da je bil to moje druga knjiga, ne, to je sem se drobno rekel, da so to je odigrali vlogo mojega drugega dela, ne. To je nekako, da so pol popadali, vsi so to blazno štartali so z Johnom, ne, kot bi rekel. Ta film nima od koliko je prvenc, pa malo skrešen prvenc je prišel za tem filmom, ki je bil, so ga vsem bolj v rokovicah, ok, prvi film, ne. Tukaj je bilo pa prvi zato, ki je bilo kar nekaj, to pač ni bil tak pocen prvenc, ne, ampak so ga blazno skritizirali. Pa tudi nekako v tem filmskem svetu je zelo se ve, kaj bi mogel kot prvenc snemati, pa kaj bi mogel, mislim, tako, to je, zdaj ne, mogel bi jaz, pač, in je bilo to, ne možete kot prvenc snemati take zgodbe, druga svetovna vojna. To špolka v špenci. Tako da tukaj je bilo, mislim, pač ena taka hecna zgodba s tem filmom, no, ki se mi zdi, da nekako zelo razburil polne ljudi, ampak tudi zelo velik pa pomen tudi nekim spet, ne tako malemu številu ljudi. Tudi nekako, mislim, koliko zdaj pogledam za nazaj, je imel tudi glede na zdaj številke v kinu, mislim, čisto solidno za tak film, mislim, da 13.000 gledalcev. So neke nagrade smo dobili za njega, na nekih festivalih v Tvini. To je nekako hudo. Okay, sem... Mislim, ja, mislim, verjetno, mislim, neka moja bolečina, ne, da ni mi čist rad, da naredi slizga, kar sem hotel narediti, pa kar smo se želeli, ostaje, ampak nekje, se pravim. No, so pa tle prepoznatljive tvoje teme, ne, se pravi postavljanje nekako na mejo, na mešano področje, ne. In časovno, in narodnostno, in ideološko, ne, to je neka tvoja rdeča nit, ki je, kako bi rekel, izveni v en tak humanizem, ni skrajno, ampak eno tako odpuščanje, eno tako zrelo razumevanje naše zgodovine, ne, kar je tudi redkost, ali pa ne, ni tema tako pogosta, ne, tako da je tle dost čustvenega dobro. Mislim, ima sigurno neke delce, ki so meni še danes veliko pomenijo, no, mislim, neke prizore, mislim, ki so tačni, koliko sem si jih zamislil in so taki ratelji, mislim, da delujejo, no, na gledalca, mislim, to vidiš, da neke stvari enostavno delujejo, ne, in
Ni pa, mislim, kot celota je pa malo problematičen. Okay. Manj problematičen je pa soroden, ampak veliko bolj izdelan roman Tvoj zadnji figa. Govori o treh generacijah, ne? Moško že, mislim, zakoncev oziroma parov. Ne? En povojni, medvojni, povojni, en, to so stari starši, pod starši in ta junak Jadran in Anja, ne, ki Jadran praktično govori to zgodbo. Ne. Tole, ta roman je, kot prvo pade v oči, da nima nobenega provokativnega naslova, ne, Figa je tak zelo poetičen in obmorski, istrski naslov ime. Torej, te odnosi so, sicer njihovi so presekani z nekimi zgodovinskimi dogodki, torej, post druga svetovna vojna, ta jugoslovanska, razpad države, ampak gre predvsem za tako intimno dramo treh generacij, ne, kjer se ta Jadran kot pripovedovalec v bistvu uči, kaj se je zgodil, si proba interpretirati, kaj se je zgodil starim staršem in staršem in tudi njemu. Ne. In je nekako izpade zelo frakcijsko. Ne. Tle si, recimo, mene ujel na to, da sam en del napišeš, potem si mora popraviti, predstavljati, kaj se je zares zgodilo oziroma kaj je zadej, ne, in me tako na zelo kvaliteten način pripelo v dogajanje. Ne. Namreč, najbolj osnovni način je identifikacija. Aha, kaj se bo zgodilo, aha, ona tam gre, to, z njim se to zgodi, to je nekaj klasično. Ne. Medtem, ko pa ti spuščaš informacije, pa bralcu nekako sugeriraš, da te informacije sam dopolne, ga pa zlečeš noter, na en tak poseben, pa malo drugačen način. Ne. In tukaj sem jaz res noter padel do presenetljivega končnega razkritja, ne, ki ga ne bova povedala, ne, ki predlagam, ne, in priporočam obiskovalcem, da se to preberejo. V glavnem, zrelo delo, kjer se poigravaš tudi s pozicijo pripovedovalca, in neke čist nove literarne prijeme upeljuješ. Ja, verjetno res ne bi bilo tega romana brez Piran Pirana, kjer sem začel prvič prepletati te čase. Ja, in kjer sem v bistvu ugotovil, kako težko in kako zapleten proces je to, če želiš to dobro narediti. Mislim, pa Piran Pirano smo v bistvu še v montaži nekje ugotovili, kako kaj pomenijo te skoki, ne? Kako v bistvu to, kako bi mogli to nekje biti veliko bolj domišljen in premišljen, ne, kot je bilo, ne, in na papirju to vse dobro izgleda, ne. In to se potem seveda tudi pri Jugoslaviji moje deželi bilo pač kako skakati, ne, se to premetavalo sem pa kje, ne, mislim. Dobro rdečo nit ima skupni imenovalc, odhajanje nekako, pri vseh teh parih je odhajanje, in če ne gre, ali fizično nekdo odide, če pa ne gre drugače, pa ena gospa odide v demenco, ne? Ja, in tukaj sem pač hotel povedati te tri zgodbe, ne, in skakati nekje včasih in si dopustiti, da skačem, ne. In jaz mislim, da se pri filmu vedno veš, kako vsi režiserji poudarjajo, kako pomemben proces je montaža, ne. Pri literaturi je nek način podobno, ne, mislim, vse so romani, ki se usedeš pa napišeš od začetka do konca, ne, se zdi, vsakom se zgodi, ali pa ljudje tudi take romane pišejo. Pri Figi, recimo, ne, montaža ves čas poteka, ne, jaz sem skozi malo monteril, pa zmonteril eno verzijo, pa pol pisal naprej, pa spet zmonteril, pa iskal pravo zaporedje, mislim, to je bilo ogromno dela, mislim, s tem, da najdem nek način, kako to pripovedovati, ne. Vse, mislim, bralec je zelo bolj toleranten od gledalca filmskega, ki želi, da ga pelješ in da ga ne motiš, ne, mislim, da ga res kot otroka za rokico pelješ od začetka do konca, ne, in spustiš na konc, da ne ve, kaj se mu je zgodilo, ne. Bralec je pač, ker je to časovno, oni so pripravljeni, kjer malo odpelješ, pa se vrneš, ne, ampak vsem, mislim, meni se zdi, da pač tukaj mora biti neka rdeča nit in sem se zelo poigraval s tem, ne. Ker nisem želel pa skoraj napisati tri zgodbe, hotel sem, da se pač nekje komunicira med sabo, vsi te junaki, da je to vseeno vedno, da pelje vse skupaj v neko smer.
In da, v bistvu se mi je zdel, izhajal sem bez tega, da so vsi naši spomini, ne, da niso v bistvu zgodba je, ko mi začnemo postavljati spomine v neko logiko, ne, takrat nastajajo zgodbe. Ne. Ko začnemo pripovedati zgodbo iz svojih spominov, jih pač nekako postavimo, zato da bi lahko nekomu povedali v neko logično zaporedo. Ja, so vsi naši spomini, so nek mozaik, neke slike so. Ne. V bistvu neka asociativna montaža so naši spomini. Ne. Mi imamo v glavi nekih par slik in potem jih pač nekje povezujemo v zgodbe in potem, eventualno, če smo te zgodbe večkrat povedali, se pač bolj spomnimo zgodbe. Ne. Zvedno pravim, moloče, recimo tipičen on, mislim, da odkar sem se jaz rodil in poslušal njegove zgodbe, vse te zgodbe vedno pove s točno istimi besedami v enakom vrstnem zaporedju, z istimi stavki. On ponavlja te iste stavke, ko govori o teh svojih spominih, to so izdelani stavki. Ne? Da se mi zdi, da verjetno je že pozabil, kaj se zgodil, ampak spomni se pa samo od teh svojih stavkov in zgodb, ki jih o tem pripoveduje. Ne? In tukaj na nek način je to počne na nek način tudi Jadran, ki pa na novo. Ne? On vzame vse te slike, ki jih ima, nek, in ustvarja ta nek mozaik. Ne? In se rekel pač ni, če ti govoriš neko svojo zgodbo, ne? To ne more biti linearno, ne? On more skakati. Ne? Mora se pojavljati, mora se sestavljati. Ne? To se mi nekako zdelo, da to odraža v bistvu to logiko spominov, ne? Ki tudi ne veš, daj v času, mislim, nimaš tako posložen zdaj, da boš rekel v času, da jasno, ha, najprej se to zgodilo, pa je to, pa imaš ti to nekje, ne vem, mogoče kakšni ljudje s fotografskim spominom to drugače funkcionira, ne? In pa si ti ta imaš to bolj urejen, ne, jaz nimam, no, mislim, jaz moram reči, da vam to kar malo stresa. Daj, pa spomin jih je zvrka živa, mislim. Ja, to sem, baje se par ljudi na svetu, ki res vsak dan posebej si zapomne, ne, in nisem srečil tanska, ne. In v tem sem lovil, sem to formo sem hotel na nek način, ne, to počasno sestavljanje neke, iskanje neke logike po tem mozaiku, ne, kaj urejanje, kaj bi se ti raztresla neka knjižna polica ali pa nekaj ti nazaj počasi sestavljaš. Struktura je zelo pomemben del, ampak ni samo zato, da ti pokažeš le, kako znam jaz dobro pisati, ampak je utkana je v samo zgodbo, ne? In tudi ta presenetljivi končni razplet. Tako da vsekakor zaslužena nagrada, tudi če je tretjič zaporedoma, so bile kritike, da bi Mojca mogla dobiti, pa to bi, ne? Ampak je, tole je res, moram reči, pravski užitek. Znači narobe, če bi kdo drug dobil, no. Mislim, meni so trikrat pri tem kresniku, trikrat so mi rekli, da ni šans, da dobim, trikrat so mi pojela grada malo. Tako da jaz upam, da naslednjič mi bojo rekli, da je dobim, pa me ne bojo dali. Da omeja. Tako kot je Hrvaško, ali toliko toliko ima pa tega, pa neč drugim nadal, ne? Morja. Mislim, se za arbitražev bitek bo naj edina rešitev, da Slovenija investira neki denarja v to, da čisto vse Hrvate propela na ogled Piranskega zaliva. Jaz sem imel letos ene tri na obisku in vsi tri reakcije vseh treh je bila, a to je to. Za ovo se mi... Za ovo se može preplivati. Čišokirani, ne, takoj potpiše arbitraža, levo, ni problema. Ker oni se vsi bar predstavljajo, da to bi se puja drama, ne. Še dva kratka vprašanja, pa bomo dal besedo obiskovalcem. Kaj načrtuješ naprej? Pa trenutno... Mah, ja, film bo po moje prej, kot bo knjiga, ne, mislim, da bo v bistvu eno snemanje, v bistvu še naslednje leto, ne, spomladi, tako da tudi film ne bo. Evo, že snemam. Ja, mislim, da to je na italijanski scenarij na tem, na tu begunski tematiki. Ti si napisal se? Ne, nisem, jaz prvič, jaz sem malo pomagal prenesti to zgodbo na to tromejo, slovensko, italijansko, avstrijsko. Je pa po neki gledališki predstavi italijanski, tako da prvič v bistvu nastopam v logi čist režiserja, ne, ker me je našel ta scenarij. Naslov? Nekod so bili ljudje, tako da to bo verjetno prej, kot bo kakšen roman, ampak še prej pa v bistvu delam pa zdaj za gledališče. Mislim, gledališče mi je blazno všeč kot ideja, kot svet, kjer bi z veseljem ne deloval kot režiser, ampak kot pisatelj, ne, mislim, tako. To imam eno, mogoče premalo sem se v življenju ukvarjal z gledališčem, da bi ga res
Predno bi ga že prej vzljubil, ne, ampak nekako mi je pa to, ta izkušnja, ki sem vedel za enkrat z gledališčem blazno všeč in me kar veče, ta prostor večje svobode se mi zdi v tem bližji literaturi kot pa film. Ne. Film nekako se je ujel nek kalup, se mi zdi, no. Ki ga tudi jaz s filmom, ker je pač taka drugačna zgodba, ne bom mogel nekje razbijati. Ne. Ampak, teater pa se mi zdi, da si jemlje neko popolno večjo svobodo. Ne. In v tem, da ima to iluzijo, da, seveda, da pušča en prostor gledalcu, je pač zelo blizu literaturi. Ne. Tudi tam si moš marsikaj sam predstavljati. Ne. V bistvu, pri filmu je zelo, film je zelo tak totalitarno meni. Ne. To je tako in zgleda tako. In ta lik izgleda tako in ta scenografija in ta kostum in vse je zelo do zadnje pikice določen. Ne. In tukaj sploh ta hollywoodski film, kjer ti pa reče, tukaj boš čutil to. Tako da v tem smislu, mislim, ne da mi to ne bi bilo všeč, ampak nekjem sem se pomalo navdušil na to svobodo teatra. V smislu tudi pač čist, kako se da zgodbo povedati, kam se da odpelati. Ne. Tako da trenutno pač pravim, delam en tek za dramo, pa še za enega sem zmenjen z neko koprodukcijo med celjskim pa kranjskim gledališčem, tako da pa še. A bom še pa čukra? Verjetno bom, ja. Bom mogel. Pocukam pet. In še zadnje vprašanje, ali kaj obstaja, kar bi rad povedal, pa te jaz nisem vprašal. Mislim, da sva izčrpala vse tist, kar sva jaz danes hotel povedati. Ne. Spolnosti se nisem nič pogovarjala. Ja, res. Mogoče prepustimo. Ja, bo vam počakala, da ti si hotel do polnoči, pa bo pa začela to. Ok, mislim, da je že čas, ne, da počela zaključimo, oziroma, kar, če imate karkoli za vprašati, pa tukaj je gost, vprašanje imate vi, vprašaj. Ja, prej, ko ste govorili o tej svoji kolumni v dnevniku, pa o tem, da se znamo smejati sami sebi, pa po drug stran, da smo zelo urejena država, ne, da smo pridni, da se ne pretekamo, da se ne zmerjamo, ki je preveč, ne, da nismo agresivci, da je to dober znak. Ne. Ampak mene pa malo skrbi ta odsotnost satire, humorja, tega pa pravzaprav ni veliko. Ne imamo mladino, hvala Bogu, imamo vas v dnevniku, pa ne vem, pa že, imamo še kaj. Imamo ogromno enih stand-up. Stand-up, ja, ampak časopisi, časopisi pa slabo. Ne? Če gledamo, kaj je bilo to pred 100 leti, kaj sta delala Gaspari, Smrekar in tako, kakšni so bili to. Daž časopisi je slabo na vseh nivojih, ne mislim, to ni časopisi... Ja, res, kaj je to? Časopisi so res v krizi, ne, jaz mislim, da pač... Predvsem je pa zato, da na internetu v bistvu je pač ta... V bistvu površnost, katero zdaj beremo in sprejemo novice, v bistvu sili vse medije, da se jim prilagajajo, ne. In tukaj potem tudi zelo malo prostora za neko satiro in tako naprej, ne, pač oni... tekmujejo z internetom. Jaz bi rekel, da je to večji problem, no? Da se v bistvu vsi naši mediji, časopisi, da ne znajo, niso se znali v bistvu nekako prilagoditi novim časom. Ne? Začeli so tekmovati z internetom, ki to je vnaprej izgubljen boj, ne? In enostavno v tem smislu niso najeli neke nove forme. No? Oni bodo pač izumrli skupaj s svojimi bralci. Ne? Mislim, oni imajo že zdaj precej staro publiko, ne, in pač dokler ta publika še živa, ne, bo no, mladi pa časopisov ne berejo, ne. In tako da, mislim, satira se pa celi na neke druge medije in jih bo tam našla, mislim, satira pač, ja, bo je medij, ki se bo izkvarjali z ključno satiro, ne, ker imate že zdaj neke portale, ki so pač namenjeni ključno satiri, ne, in jih bojo povozili, ne, mislim, pač, mislim, ker bo portal za to, portal za uno, ne, in če so iz časopisov bo pa to zginal, ne. Tako da... Ampak tudi, ne vem, vse, marske se je že spremenili, pa smo še naprej živeli, tako da bomo tudi smrt časopisov preživeli.
upam, da, da hica ne bomo zgubili, ker pravi, da so ljudi, ki nimajo, ki niso za hit, so celo nevarni. Ne? Ja, to se strinjam. Ne, jaz mislim, da bomo se, heca samo vedno, samo bo, ne, bo, bo pa verjetno bolj nevarno se heca. Kar je tudi spodbudno, ne, se, če ni nevarno, potem tudi za kaj bi se hecao. Če nam enega ne razviziš s tem. Ok, izgleda, da ni več, potem pa... Ja, ja, lahko jaz še. Sam mikrofon se. Čestitke za Figo. So zdaj res vrhunska knjiga. Ja. Bi pa eno provokativno. Prav. A ne, vse, ki ne zamerite. Jaz sem si celo dovolila to nekam napisati, da ko ste dobil tretjega Kresnika, sem napisala, da bi se vi sigurno strinjal, da bi Kresnika dali Mojci. Mislim, bi se strinjal, ne vem, zakaj ne, ne mislim, da tako, mislim, da je glede kvaliteta romana. Ja, sem zdi, da zdaj, če ločujemo moške ženske sploh, to je tako dobro, ampak... Jaz sem bil prepričan, še da... Še ni bilo tako romana izpod ženskega pirisa, pirisa slovenega. Jaz moram reči, da mislim, pač, sem bil prepričan, da bo dobila ravno, mislim, pač za to, za reakcije publike, za to, ker pač tudi za, mislim, ampak, mislim, po drugi strani sem izvedel bedaš, če bi dobila samo zato, ker je ženska, ne, da bi pač roman, ki si je zaslužil nagrado, ne. In je dobil tudi nagrado Prešernovega sklada in nagrado Kritiško sito, mislim, da, svetka, mislim, da nobene zamere z moje strani, da je bilo, če bi jo dal nagrado nje. Tako jaz sem tudi iz tega zdališča, se mi je zdel to, da mene ni v Sloveniji, takrat noben problem se itak na mene rame. Tako da se nisem kaj projekt sikiral. Ne. Pa ne bom rekel, da nisem bil nagrade vesel, ali bi bilo pa, mislim, da enako zasluženo tudi, če bi ga dobila Mojca. No. Tako da, ne vem, če sem s tem odgovoril. Jaz bi ga dal v Bimo. Jaz se verjetno bi ga marsikdo, no, mislim, tako da. Eni bi ga dal pa tudi v Golobu, pa tudi ne bilo čist nezasluženo, ne. Pa sicer pa to ni tekmovanje, ali? Ja, se, to je, v osnovi, mislim, malo šova, v osnovi mene, to sem pa tudi takrat povedal, ko sem me pred podelitvijo vprašali, v bistvu, kar me pa nagrada, mogoče to nismo povedali, najbolj moti, je pa to v bistvu, kako so postale nujne, ne. Kako v bistvu je postalo to tekmovanje, ne. Kako v bistvu so sploh mlajši avtori, zdaj pa če so v Sloveniji, mogoče ne rabim več nagrad, ne. Mislim, pač, kdor me bere, me bo bral naprej, tudi če naslednje Kresnika ne dobim naprej, mislim, pač, mislim, neko zanimanje za moje knjige verjetno ostane. Medtem, ko pač mlajši avtori pa v bistvu, če nimajo nagrad, mislim, je to že predsumljivo, češ, ni dost dober, ne, ni dobro nagrade. Mislim, ja, ali sploh rabijo nagrado za to, da sploh to sliši, pa resno vzame, pa sploh prebere, ne. In smo postali, v tem smislu se mi zdi problem, da smo vsi postali odvisni od teh nagrad, da je postali res to eno tekmovanje, ne. In to, pri filmu je to sploh bolj drastično, meni je to ta svet filma v bistvu vedno manj všeč in zdaj to se mi zdi vedno bolj prisotno v literaturi, ne. Vsi bi bila, mislim, brali samo nagrajene romane, ne, in potem seveda izumljajo vedno nove nagrade, da je bilo čim več nagrajenih romanov, ne. In rabiš, ne, tam, mislim, ne moreš uspeti, ne moreš priti do publike, če na platnicah nimaš nekih 4 štemplov, ne, tako, mislim, tako kot pri DVD-ju, ki moraš imeti 17 štemplov na različne nagrade, sploh koga pritegne, ne, tako, mislim, v tem smislu se mi zdijo te nagrade problematične, ne, ker na koncu je pa to neko subjektivno menje petih ljudi, ne, petih bralcev, ne, ki si pač, ne, so se pač lepo se odločili za me, nekih drugih 5, ti bo verjetno za Mojco, nekih tretjih 5 pa, ne vem, mogoče za čist nekoga tretja, ne mislim. No, ampak teh 5 knjig je izposojenih, rezerviranih v knjižnici za mesece in naprej. In da sem se jaz dokopal do Fige, sem mogel jeti v knjigarno in odpreti denarnico, ne, ker me zabolel moja verjensko dušo. Ampak, eno, tako da je dobra plat tega je... Ja, vse to je nek namen, ne, vse to pa, zato so pa ustanovili te nagrade, ne, vse zato, da spodbudijo, ne, hoče ne, da pač problem je, da dejansko, če danes v bistvu si tako odvisen, tvoja usoda pisateljska v bistvu odvisna od nagrade, ne, sem na to srečo, da sem jo dobil, ne, da pač
kljub temu, da sem rekel, da ne bom, ne, in je zdaj pač okay, nekako lahko delujem naprej. Ne. Nekdo drug pa pač ima malo smole, pa mogoče mu se mnogih izmuznal, ne vem, da je prišel med peterico ali pa deseterico, ne, pa je to že mu zaprlo kakšna vrata, pa mislim, pa ima neka frustracija, pa tako naprej. Mislim, to so, mislim, tako je zelo smo, mislim, nimamo toga v tej hiperprodukciji, ne, mislim, zelo težko, mislim, tudi jaz se vem, se smo vsi isti, ne, pa čakaš, da bo, ne vem, nekdo potrdil, da je nekaj vredno brat, ne, preden boš to vzel, nimaš časa več sam, ne, se prvi kresnik, ko je bil, je bilo 18 romanov, so med 18 izberali. Cel kup ljudi je prebral vseh 18, pa so bolj debatirali, da so nabrali najboljši, da ne, da vejo, če so zbrali najboljšega, ne, tam si jih je 130, ne. Ni razne, še člani komisije niso vseh prebrali. Dobro, še kakšno vprašanje? Ne. Pol bi se pa, aj, bi kdo rekel? Pol bi se pa zahvalil našemu gostu in prosil je na plaču.